kreativa je danes lahko kjerkoli, a ne, je v dizajniranju poslovnih modelov, a ne, je v samem marketingu kot takem, ni nujno samo v komunikaciji, ki je na koncu. Tako da, mislim, da danes imajo mladi dosti več priložnosti biti kreativni na neki področji. Vidim v bistvu dva izziva, dve težave v osnovi. Eno je, ali znamo najdeti nove načine komuniciranja, nove projekte, ali znamo biti sodobni v teku s časem, če bomo znali inovirati in potem kadri. Če bomo mi kot branža pokazali, da smo sodobni, odgovorni, bomo tudi pol kadri dobili. Pogrešam ta feeling, da greš na oglaševalski festival in je res nek žur, je res nek, tak malo ta naivnost, ki je bila takrat. Ne? Ampak to so stari časi. Ne? Mislim, da načeloma vsako obdobje prinese nove generacije, prinese nove tipe ljudi, festivalov, del in dokler bo sof relevanten, bo preživo in mislim da za industrijo. Ko nehaš biti relevanten, si za, pač za odmer. Mislim, da je civilizacijsko nemogoče pričakovati, da bo ena stvar tako močna. Drugi časi so enostavni. Mislim, da moramo, koliko je zveni malo zlajnjeno, pa biti predvsem odgovorni. Zato, ker je v toliko teh komunikacijskih urodij, toliko je medijev, da je taka poplava vse sporočil. Na ta način bomo držali svojo kredibilnost kot taki. Ja se mi zdi, da moramo biti odgovorni tudi to, kar je tema tega festivala Trajnost, skrbeti, dati vedeti, da nam je mar za ljudi, kakšna sporočila dajemo, na kak način jih pošiljamo. Mogoče je v tem trenutku lažje blagovnim znamkam, kot je recimo Patagonija, ki zelo radikalno se drži neke svoje usmeritve. Vem, da in v komunikaciji in interno, ne, da je prežeta za vso to filozofijo. Ker imaš neko obstoječo kulturo, obstoječ način delovanja, ki je 30 let se postavljal, ne boš čez noč trajnosti. Ne, ne mogoče je, ampak je isto treba pohvaliti to ambicijo velikih, tudi če to z manjšimi koraki dosežejo, kot nekoga, ki je iz nule naredil nekaj vse okrog tega koncepta. Ker mu na nek način bo lažje, čeprav kapo dol, ker je to dobro uspelo. Pol publike ne, se še zmeri dotakne, ne zaradi spota, kako zgleda, ampak zaradi konteksta, v katerem je nastal in kaj to pomeni. Se mi zdi, da bo to še nekaj, kar je v bistvu ta oglas je rad v bistvu političen oglas, ne, nek narodni obudni oglas in je celo družbo premaknil, celo državo pomagal premikati in se mi zdi, da bo ta oglas pač to bo vedno ostal.